Se pravi, postopek za pripravo espresa je naslednji. Vzamemo ročko iz kafe aparata, stisnemo vodo skozi filter, da speremo vse zažgane delce dol iz filtra. Stresemo kavni zoc ven iz ročke, ročko obrišemo, ker ročka mora biti zmeri suha. Nastavimo na mlinček, namlejemo 7 gramov kave. Že prej smo povedali, da je ful odvisno od vremena, pritiska, vlage, kakšna bo pač nastavitev mlinčka. Potem kavo stisnemo za silo 20 kg. Če stisnemo premalo, bo kava prehitro stekla skozi kavo, bo voda prehitro stekla skozi kavo, se pravi, bo ekstrakcija prehitra. Če pa stisnemo premočno, bo pa ekstrakcija potekala moteno, se pravi, bo kava ne bo tekla skozi ročko, ampak bo kapljala. Se pravi, bo sam napitek bo dobil kus po zažganem oziroma bo premočen. In pač čas ekstrakcije je 25 sekund, da dobimo 25 ml tekočine. Potem, če gremo na to recimo za espresso, če gremo za kapučino, je postopek enak, s tem, da skremimo mleko. Mleko mora imeti, kot smo že prej rekli, temperaturo okoli 60 stopinj Celzija. Ga vlijemo v šalico, pravilni je kapučino ima rjav rob, krema je kompaktna, ni napihnjena, nima teh groznih zračnih mehurčkov in kava je zmeri postrežena z ljubeznijo in z nasmehom.